Živjo, sem Jana Pristovšek in spet smo skupaj. V prejšnjem videu sem govorila o stiski. Stiska je pokazatelj, da je naša notranjost zaznala nevarnost. In takrat se odzovemo z begom, bojem, zamrznitvijo. In to se dogaja zelo pogosto in to pomeni, da smo mi lahko zelo pogosto v stresu. Stiska naj ne bi bila stanje, ker če stiska postane stanje, se stiska spremeni v tesnobo in tesnoba se slej ko prej spremeni v depresijo, panični napad ali katerokoli drugo psihosomatsko težavo. Stiska je samo alarm, da se v naši notranjosti nekaj dogaja, da se pogosto vklapljajo alarmi za nevarnost. Ti alarmi so pa lahko preobčutljivi. Se pravi, naša notranjost je lahko preobčutljiva in zato se prepogosto ta stikala vklapljajo. Če se vklapljajo prepogosto, pomeni, da smo mi ves čas v stresu. In če smo mi ves čas oziroma pogosto v stresu, pomeni to, da se ne počutimo dovolj varno, da nismo dovolj vredni oziroma da nam ves čas nevarnost diha za ovratnik. Ne počutimo se dovolj varno. Okolica tega ne more rešiti. Ne glede na to, kako se okolica trudi, da je z nami prijazna, sočutna, razumevajoča, slej ko prej pride impuls, ki vse to podre in mi spet občutimo nevarnost, nevrednost, da nismo dovolj dobri, da niso dovolj pozorni oziroma da se nam bo zgodilo nekaj hudega. Če ljudje prisluhnemo sebi, marsikaj povemo sami sebi. Naš več ali manj kritiziramo in ga spravljamo v kletko, vsaj tako rečem jaz, da naredite. Ampak točno naš nam pove, da imamo polno glavo vsega, da nam bo razgnalo glavo, da nam nekaj leži na ramenih, da nas tišči v prsnem košu, da se nam je skrčil želodec, da imamo napihnjen trebuh, da imamo mravljinčasto telo, da čutimo mravljince v rokah, v nogah, da nas boli srce. To je samo ene par stavkov, ki so splošno znani in ker smo vsaj enega izmed njih vsi že slišali pri sebi. Kaj mi naredimo, ko to slišimo? Ponavadi nekaj dosti. Počutimo se slabo. Kadar se tako počutimo, kot sem prej opisala, se ne počutimo dobro. Ampak to počutje in vsi ti stavki so samo opozorilo, naredi nekaj, ozri se vase, postani si pomemben, postani si pomembna. In jaz bi rada, poleg teorije, povedala tudi to, da lahko marsikaj naredimo sami. Eden od načinov, ki vam ga ponujam jaz, je zelo preprost, imenuje se BEAM metoda, je enostavna, povsod uporabna in pomaga, da se stiska, da se to slabo počutje zmanjša. Ne bom rekla, da z BEAM metodo boste v pol ure Korošca in nikoli več ne boste imeli nobenih slabih občutij. Absolutno ne. Slaba občutja nas varujejo. Ampak z BEAM metodo lahko v sebi dvignete občutljivost na to raven, da ne boste skozi v stresu, da ne boste tako močno občutljivi na zunanje in notranje dražljaje. Niso samo ljudje tisti, ki nas spravljajo v slabo voljo. Kolikokrat nas spravi v slabo voljo kolikokrat mi iz nič naredimo celo goro, kolikokrat mi iz muhe naredimo slona. In zato, če se to dogaja, najprej ukrotite svoj Pojdite v glavo, preprosto, pojdite v glavo. Če si lahko poveste, če lahko slišite,
Če si lahko predstavljate, da imate polno glavo, potem si jo predstavljajte. Predstavljajte si, da imate polno sobo neke šare, kjer se odprejo vrata in samo spustite ven. Spustite ven vso to šaro, vse te besede, misli, stavke, scenarije. Spustite ven vse te besede, misli, stavke, scenarije. Ali ste me slišali? Spustite ven besede, misli, stavke, scenarije in spustite ven vse osebe, ki so v vaši glavi. Ne premišljujte. Spustite Samo spustite, ne gre vse to ven in spraznite svojo glavo. Vdihnite, izdihnite in samo pustite. Pustite, naj odide, nič vam ni treba delati. Ni se vam treba truditi, nič vam ni treba delati. Samo spustite, da gre. Naj gre, ni vaše in nič pomembnega ne boste izgubili. In zdaj pokličemo vse ljudi iz celega vašega telesa, iz vsake vaše celice in poglejte, kako tečejo ven. Kako tečejo ven in vam ni treba nič delati. In začutili boste, kako lažje in lahko je vaše telo. In to je za začetek dovolj. In to lahko mi naredimo v par sekundah. Na začetku bo treba par minut, ampak potem bojo dovolj par sekund. Ampak a mi imamo 5 sekund večkrat na dan v dnevu? Verjetno jih imamo. In 5 sekund, pravilo 5 sekund je, da odpremo vrata, spustimo stvari ven in lažje zadihamo. To je pravilo 5 sekund. Zato, ker mi nimamo časa se 3 ure na dan ukvarjati sami sabo. Prvič je škoda časa, drugič se marsikomu ne da in tretjič je življenje prelepo, da bi se ukvarjali samo s stvarmi, ki niso v redu, ki niso prijetne. Ampak zato, da pa do tega pridemo, se moramo pa mi naučiti. Zato se naučite eno od metod, ki vam to omogoča. Metod je veliko, načinov je veliko, jaz vam ponujam enega. Nekaterim pomaga, nekaterim je wow, drugi rečejo, v tem se ne vidim. Ampak ne glede na to, za katero metodo se boste odločili, je važno, da je dovolj učinkovita, da se vi potem počutite boljše, da se počutite lažje, kar pomeni, da ne boste več v stiski. Oziroma bo vaša stiska manjša, oziroma bo izginila in bo kasneje spet nastopila. Stiska nastopi zaradi občutljivosti v nas. Koliko je nekdo občutljiv, je odvisno od tega, koliko preteklih ran ima, kakšne izkušnje ima in od številnih drugih dejavnikov, ki jih zdaj ne bom naštevala. Ljudje smo različni in nismo boljši in slabši. Ampak smo samo različni in sprejmimo to različnost pri drugih. Ampak dovolimo sebi, da smo mi različni, zato se ne primerjajmo. Ni boljšega in ni slabšega, ampak smo samo drugačni. In če sprejmemo sebe, da smo drugačni, potem ne bomo več zahtevali od drugih, da nas razume. Ampak bomo najprej se potrudili, da bomo razumeli sami sebe. In tukaj smo spet pri BEAM metodi, kako mi razumemo sami sebe. Najprej tako, da si prisluhnemo. Prisluhnite sebi, kaj si poveste vsak dan, kako se počutite, ali ste v stiski. Stiska ne sme biti stanje, stiska je enkratno opozorilo, ki pride in ki mine, ko to stisko odpravimo. Kaj mi povzroča stisko, se vprašamo v glavi. Ker stiska je velikrat samo skupek nečesa, kar sploh ni problem. Ko se zjutraj zbudi prej kot telo in se začnejo vrteti v glavi, kaj vse moramo narediti, kaj vse nas čaka in telo še ni pripravljeno, je v naši notranjosti to opozorilo, da tem
zadevam, tem nalogam ne bomo kos, zato ker telo ni pripravljeno. Zato jaz pravim, najprej zbudite svoje telo in šele potem zbudite svoj A veste, to je zelo enostavno in dan se začne čisto drugače. Spraznite svojo glavo besed, stavkov, misli, tako kot sem vam jaz danes povedala. Spraznite svoj prsni koš. Glejte, zato vi ne rabite pol ure na dan, zato vi ne rabite 3 ure na dan. Ko se naučite, rabite to parkrat po 5 sekund. Parkrat po 5 sekund ni veliko. Za zelo, zelo veliko razliko v razpoloženju. In ko se mi počutimo boljše in ko se mi počutimo srečni in ko smo mi umirjeni, pa popolnoma drugače delujemo na svet. Drugače se bomo odzivali, drugače bomo razumeli, kasneje se nas bojo stvari dotaknile do te mere, da bomo spet v stiski. Manj občutljivi bomo, ampak to moramo mi narediti zase. Tega ne more nihče narediti za nas, to moramo mi narediti zase. Zato naredite to zase. Poskrbite za to, da si prisluhnete, ali se dovolj slišim, ali sem v stiski, ali je moja glava polna, ali je moj prsni koš poln. Samo te 4 stvari za začetek. 4 stvari, ki vam bojo bistveno olajšale dan. In to je šele začetek. In za vse to boste na začetku porabili malo več časa. In zato vadite. Vadite do naslednjega videa, da boste za to porabili 5 sekund. Samo 5 sekund in nič več. Imejte se radi. Kmalu se spet vidimo. Prijavite se na moj YouTube. Naročite se na moj YouTube kanal. Pridite pogledati v Facebook skupino Čarobni odnos. Poglejte mojo spletno stran. Preberite knjigo Čarobni odnos, preberite knjigo 8 moških, zakaj pa ne. Pišite mi, odgovorila vam bom z veseljem. Na voljo sem vam in kmalu se spet vidimo. Imejte se radi in prisluhnite si. Čau, čau.